Lep pozdrav, sem Debijoc Rok iz podjetja Smartis. Eni smo pa bili, no, v Istanbulu, tako da sem to prpel, ker ste v začetka 2 minute gledali tiste. Jaz sem to v živo gledal, tako da malo let prebijem, res je bilo super. Nekaj zgodovinskega. Gospa je govorila, mi pa imamo, no, to črno škatlico. In bom probal vam predstaviti. Jaz sem mogoče malo bolj tehnični kontakt, ker se tega tiče, rekel, da se bom probal malo bolj tehnično lotiti te zadeve. Sem vodja informatike v podjetju Smartis. En od področij, ki se ukvarjamo že dalj časa, je tudi s ZVOP-om in imamo eno rešitev na to že danes. Seveda smo pa zdaj, vam bom poskušal predstaviti, kaj sledi in kako smo se mi pripravili na to zadevo. Kaj je potrebno vedeti? Vse to ste danes že slišali, kakšni so kazni, da je pravica do izbrisa, obdela osebnih podatkov in te zadeve, tako da mislim, da to teorijo že imate. In se bom kar osredotočil na tist, kar vam mi ponujamo v tem polju. Seveda, ko govorimo o tem vsebinskem delu, to, kar ste dopoldne poslušali, vam mi tudi z zunanjimi izvajalci ponujamo tudi to. Oziroma vsebinsko, organizacijsko svetovanje glede na te razkorake, ki so danes ste zvedali v ZOP-u 2. Govorimo o tem, da vam predstavimo vodstvu, analiziramo trenutno stanje, predlagamo te razkorake, svetujemo in pomagamo. Se pravi, to je en področje, če potrebujete pomoč pri vsebinski organizaciji. Tehnično zadevo pa mi že danes kar dobro pokrivamo in o načeloma v sistemih, ki ste jih v teoriji pred mano slišali, imamo zdaj v praksi kar nekaj teh produktov, ki je bil pa naš cilj, da to inovito združimo v eno zadevo. Se pravi, načeloma smo mi rekli, da bo pa daj ta funkcija, ki je nova prišla, DPO, da potrebuje neko urodje, s katerim bo on vse to lahko opravljal, nadzorval, pregledval, sporočal in tako naprej. In tehnično gremo spet, kot ste pred mano slišali, vse so iste zadeve. Ne? Mi moramo identificirati osebne podatke, moramo jih zaščititi osebne podatke, moramo slediti osebne podatke in vse to mi pravimo temu produktu Smart DPO. Zapravo, mi imamo nek produkt, ki vam v spodi vse te tehnološke zadeve tudi omogoča speljati.